Pri študiju in raziskovanju se ukvarjamo z enim od ključnih vprašanj, ki mu rečemo razmerje med redom in pravičnostjo. Tako z vidika ohranjanja mednarodnega miru in varnosti, kot z vidika doseganja pravičnosti, je razvoj informacijske tehnologije močno spremenil pogoje delovanja držav. Imamo predmet varnost v informacijski družbi, kjer se ukvarjamo z vsemi varnostnimi vidiki uporabe sodobne informacijske komunikacijske tehnologije, tako na ravni posameznika, kot skupin, kot držav, mednarodne skupnosti. Mi je pa ena stvar, ki me je presenetila, to, da FDV, to ni samo, da prideš na fakulteto, poslušaš predavanje, pa greš domov. Se mi zdi, da smo res v našem razredu in širše uspeli razviti neko skupnost. Smo stkali neka prijateljstva, imamo društva, skozi katere se lahko še dodatno družimo, dodatno poglabljamo naša znanja, uporabljamo dejansko ta naša znanja v praksi.